Dobrodošli v Vizavi, nocoj mi je pa res posebno čast gostiti radijsko legendo in enega najbolj prepoznavnih Slovencev, kar jih jaz poznam in poznam jih veliko, dame in gospodje. Denis Avdić je z nami, dobrodošel. Vse narobe, stari. Kaj je narobe? Legenda, to je to, pos pa še rekel Slovenc, veš, vse narobe, stari. Legenda, okay. Si rekel tako ful, že, kada sem že ful star. Hvala. Dobro, Lepo sva začela. Mislim, ti si dobil ogromno nagrad Viktorjev, ko so se še podeljevali za... Koliko je to let nazaj, to imaš pa prav. Vzamem nazaj. No, koliko imaš teh nagrad za svojo radijsko udejstvovanje? Nisem mim daru, vem, da ne. Mislim, da jih imam teh Viktorjev, da je 6. 6, ok. 6, ja. Za radijsko osebnost. Ja, pa ne vem, koliko je gongov, pa žarometov, pa kaj so bile še. Trusted Brands. Trusted, to so podeljevali, tako naprej, tako da. To pa ne vem. Zaupanje vredna znamka. Ja, tako je, ja. A gledaš nase kot na znamko? Denis Avdić je znamka. Gledam. Gledam kot na brand, ja. Kdaj si začel gledati na to? Takoj že na začetku. Resno? Ja, že na začetku. Jaz se spomnim, začeli smo na radiju in si imel s kadrovsko pogovor. Okay. In vsak je bil vabljen, veš. In je bilo eno vprašanje tako, katera znamka ti je bolj pomembna? Denis Avdić ali Radio 1? Okay. Jaz gledam in se rečem, Denis Avdić. Aja, je bilo, veš, tako, aja, pa tako, to je kadrovska, to ni lahek razgovor. Pa jaz tako gledam, pa jaz tako, ja, voda se, kaj zdaj? Mislim, če jaz zdaj bom gledal na Radio 1, na Denis Avdić pa ne, če bom pa gledal na Denis Avdić, znam, ko se kupal za Radio 1, nimate se kaj skrbeti. A je tako zgledal tvoj intervju za službo? In pa mi se je zasmejala, da je kadrovska rekla, veš, da si edini, ki je tako odgovoril, ker drugi so po moje razmišljali, da je bolj, da rečejo zaradi službe Radio 1, kot pa svoje ime, veš. Okej. A tako je zgledal tvoj intervju za službo, ali kaj? Ne, moj intervju za službo je delal čisto drugače. Mene takratna urednica je bila v studiu, pa mislim, da je bila še njena pomočnica, pa en tehnik je bil. Ja. Zdaj, veš, v katero leto greva? Greva v leto 2006. To me zanima. To je 19 let nazaj. Neka splošna vprašanja si imel, veš, tako, zakaj si želiš delati. No, pa je pa prišlo tako, če sem se pripravljen sleči za službo. In zdaj jaz, pazi, 2006, in zdaj jaz gledam, pa jaz tako, pa ja, mislim, če misliš, da mi je problem, ni problem. Ja. Ja. In on je tako, hotel sem preveriti, koliko delež bo šlo. In on je dve, no pa dej, še ko prav, ja. Začel prijem do gat. Ja. In sem rekel, okej, on mora iti ven. In sta obe tako, ne. Kao, vstal se. Ti bi res. Casting couch. Ja, casting couch, stari. Radio 1. Te je radio od nekdaj zanimal? A si bil? Ja. Te je? Ja, bolj kot TV. Okay. Bolj kot TV. Kot otrok sem radio poslušal, kot otrok sem ga oboževal. Skozi me zanimalo, kdo so ti ljudje, kako izgledajo. Navezal sem se na glasove. Poslušal sem Radio Hit. Okay. Ne sam jutranji program, cel dan, zvečer. Požeral sem te vsebine. Tok se mi je zdel fajn, da ima nekdo službo, kjer se ima fajn. Okay. Tako, kako pa do tega priti, pa nikoli nisem vedel, kako se... A pa si bil tudi vedno jutranji človek, glede na to, da delaš jutranji program? Zdaj jaz ne vem, sem bil jutranji ali ne, ampak sem bil pa dosti zoprn cimer. Okay. To so mi rekli na srednji policijski šoli, ja veš, pa šel sem 14 let star, ja. In smo bili 4 v sobi. Ne? In me je bilo vedno tako, vstajanje je bilo 6:30 zjutraj. In jaz, ko sem vstal, sem, čau, dobro jutro, tako, a si lahko tih? Okay. Dej bod mal, kako si lahko tak, dej vstal se, ne moramo še govoriti. Ampak očitno je bilo nekaj tazga v meni. Vidim, da imaš DNK, ko bi rekel temu, vesele jutranje osebe. Oziroma glasne jutranje osebe. Veš kaj, jutro mi je, ja, imaš prav, pa tudi vesele. Mi je, težko je vstati. Ob 4 zjutraj, ko budilka mi je tako, zdaj imam ta vprašanja, sam pri sebi. Zakaj? Dokdaj še? Kaj pa, če ne bi? Ja. Veš tako, dost je bilo, 16 let je že, veš, mislim tako, se lahko tudi kaj drugega počne. Tako kot enih vprašanj. O 5, ko sem pa na radiju, pa pozdravim tako, olej, Anja, Lara, Miha, čau, Jana, ne vem koga. Mi je pa dober. Ti je v krvi. Ja, mi je pa super. Ker me je pa zjutraj lik kontra.
Ni, ne moreš. Kdaj ostaneš? A je sploh zjutraj? Jaz bi rekel tako odvisno, največkrat okrog 9, med 8 pa med 9. Pa je tudi težko vstati, a imam prav? Tudi težko. A ne? Tudi ni prijetno. Vstanem, če moram, ampak moje delo je različno. Jaz zvečer snemam oddajo, ti imaš pa v živo jutranji program. Ja. A ti razlikuješ v živo od posnetega? Zelo. V čem bolj uživaš, oziroma kaj ti je? Bolj uživam, ker mi je večji adrenalin, ker obstaja možnost napake. Obstaja možnost moje napake, da jaz kaj zafrknem, obstaja možnost tehnične napake, kar mi je pa tudi malo adrenalina, malo ko mi čakam. Se spomnim, veš, TV oddajo smo, pa so se mogla ena vrata odpreti, da nastopajoči prije skozi ta vrata so bila dejansko rešetke. Ja. In so se zataknila. Zdaj vsi čakajo, live smo in meni je bilo to, jaz sem umrl sam od smeha na odru in sem se začel zafrkavati. Meni je bilo to nekaj, kar sem komi čakal. Tako da adrenalin je. Si improvizator po naturi, imaš močno žilco. Rad to delam, ja. Bravo. Jaz tudi tle nisem močen, mora biti vse napisano. Imam občutek, da si. Gledal sem te, vodil si Miss Universe. Vodil sem Miss Universe. Je bilo kar par s Pahorjem, je bilo par takih. Ja, tam sem bil na Bitkoma. A vidiš, pa se ti ni poznal? Jaz sem mislil, da si skozi tak. S tistega sploh ne spomnim. Jaz se tistega eventa ne spomnim. Ene par riti se spomnim. To je vse pa nek kopalk. Ja, tega je bilo kar dosti, ja. Ne, ampak to je občudovanje vredno, ker se mi zdi, da je en talent, ki ga je treba tudi gojiti, talent za improvizacijo, kot tudi improvizacija ima svoje zakonitosti. Marsikdo misli, improvizacija je samo, tam ima pa talent, da ne neha govoriti. Čakaj malo, noben ne bo poslušal nobenega, ki nima smisla, ki govori. Ja. Ja, ampak sem se recimo, jaz improvizacije sem se na začetku zelo bal. Ja. Ampak vedno več nastopov sem imel, več predstav, stvari so se zgodile, nekdo je vstal, sem iz prehodu, ja, pa sem kaj vprašal, pa sem kaj rekel, pa tako naprej. In je v bistvu bil neke vrste trening. Ja, v katerem sem pa začel uživati. Se pa že veš. In mi je bilo super. Se spomnim, veš kaj ti lahko povem, zgodba, anekdota. En trgovski center najame me za stand-up in pride 5000 ljudi. 5000 ljudi, polno. In naredim stand-up 1 uro. Top. Oni presrečni, tako, drug let spet, jaz tako, ne. In ne, pridi ti boš pridi, jaz tako, ne, nimam nič zapovedati. Jaz vse, kar sem imel zapovedati, je bilo to. Nekaj novega. In oni, ne, ti moš pridi. In jaz tako se kaj, jaz lahko pridem, pa se pač pogovarjam, ne, z obiskovalci. Ja, sam ti pridi. In spet je bilo vse polno. Ta improvizacija je bila boljša od stand-up. Boljša, te jaz se pogovarjal z obiskovalci, otroci so bili, stari, ni bilo, ampak zafrkancija skozi. In je bilo boljš. In jaz sem bil tako, kako je to dobro, to pa gre. In oni me, drug let boš prišel spet. In jaz rečem, valjda, tole jaz lahko počnem, ne vem, do smrti, stari. Pridem naslednji. In se noben več ni hotel pogovarjati z mano. Bežal so mi stran od mikrofona, matro sem se, mučil sem se, nič smešnega, nič zabavnega. Tudi živijo, kako si so bili. Ja, ker pač sem zafrkaval, vsi so se spomnili, kaj je bilo lani in noben več ni hotel z mano govoriti. In po me tudi več niso klicali. Tako da... Upam, da niso rekli ti, ta se pa ful poslabšal, ni več tako dober. Lahko da so, lej, ne vem. To mi je najbolj grozen, ker se ljudje naveličajo včasih ene stvari, ki ni padla kvaliteta, sam, ne vem, iz nekega čudnega razloga reči, to pa več ni to. Jaz ne vem, zakaj je to. In to me odpelje tudi moje naslednje vprašanje, kar me je zelo zanimalo. Imel se v jutranjem šovu, Denis Avdić šov in tako naprej pri svojem udejstvovanju, sem imel ogromno krat stvari, ki so bile zelo odmevne. Marsikatera je pa naletela na kakšen, ne vem, negativen odziv ali pa je nekdo kaj obrnil na nek način, kot ni bilo mišljeno, namerno, ker ljudje tudi to radi počnejo. Ko se ti s takimi stvarmi spopadaš, ker če se meni to zgodi, meni tako dol pade vse skupaj, glede na to, da je tvoja primarna stvar, da zabavaš ljudi. Ja. Kako ti shendlaš pol to, poglej, kako so se pa zdaj obrnili brez razloga proti, ker to se tu pa tam zgodi. Sam pri sebi, to je dosti resna stvar in ni tako, da pri meni je tako,
če v eno stvar verjamem, če eno stvar mislim in če sem eno stvar naredil ali pa če sem jo rekel in na tak način, nimam nobenih težav, če so se obrnili proti. In ker bom še vedno trdil to, kar sem pač rekel, naredil, izjavil, karkoli že bilo. So pa bile tudi določene stvari, ki je bilo pa tako, ker sem bil pa, to pa ne drži, to pa ni tako, to sem imel letos. Ja. To sem imel letos. Obtožbe in tam, ker mi pa res ni vseeno. Dobrodelnost je ena taka stvar, ki jo jemljem tako zelo resno. Hkrati smatram to kot neke vrste privilegij, da to lahko sploh počnem. Po drugi strani se mi zdi to zelo prav, da to počnem, da če že imaš neko prepoznavnost pa nek doseg, da to lahko usmeriš tudi v dobre stvari pa lepe stvari. In potem, ko pade nek sum, neka obtožba, ki je popolnoma neopravičena, ja, zaboli, tako fajn zaboli in ti je tako, ja, ni fair, ne. Tako da, ampak, veš, spet bom rekel, ti sam pri sebi veš, kdo si, kaj delaš, kaj počneš in je tako meni, jaz osebno sem meni je samo žal, da je to vse skup nekako zdaj pod nečim negativnim. Ja. Samo to mi je žal, ampak sam pri sebi sem jaz v redu. To je, da te ne omaja, to je zlata vredno. Veš kaj, to je isto, kar nekako, ko se začneš ukvarjati s tem poslom, pa postajaš prepoznaven. Ja. A veš, in valjda, da dobiš negativne komentarje, ne? Valjda, da pridejo kakršnikoli, pa žaljivi, pa tako naprej. In marsikdo zna vprašati, ti, a tebe to nič ne zaboli, a se tebe to nič ne dotakne. In sem bil tako, če piše, pa prav, ja, sej, kaj piše, ja, ampak sej sam piše, nekje piše, komentarji so ali na Facebooku, ali na Instagramu, ali na nekih forumih, ali pod nekimi članki na spletnih straneh, tam ljudje pač pišejo. In to je to. Ja, te nič ne boli. 8 let sem bil policaj. Meni so hujše stvari v faco povedali. Kaj se je vse slišal v življenju? In je bilo to tako pač, če dam to na tehtnico, stari, prej je bilo hujše, tale job je boljši. Piše, se pravim, to je primerljivo tako, ker recimo 50 let nazaj, a smo hodili v zakotne ulice grafite brati. Ja, in nismo. Tako, zakaj bi zdaj bral te komentarje, kar ljudi pišejo? Jaz tako gledam na to. Kaj šele jaz berem v sebi. Kašne zadeve, da sem palček pa nekaj. V glavnem, trenutno imaš na svoji delovni mizi Janeze 2. Kako je situacija s tole zadevo? To je ena najbolj uspešnih zadev v Sloveniji v zadnjih, mislim, od osamosvojitve, če smo iskreni. Kaj se je tako prodalo? Kako si nas pohvalil? Kaj se je tako prodalo? To je zgodba o uspehu. Čista. Je, mislim, ideja je bila preprosta dati ljudem 2 uri smeha. 2 uri smeha, pa razmišljal sem tako, rečemo, da imaš eno torto, da imaš eno torto in da je to tudi zate, ta torta je najboljša torta na svetu. In jaz ti dam košček te torte in rečem, dej, a boš, stari, to je najboljša torta na svetu in boš pojedel in boš rekel, res je najboljši, dal še en kos te iste torte in boš rekel, ja, valjda boš en kos in ti bom dal še 3., 4. in boš pri 5. rekel, kaj ti je, dosti imam, zdaj pa nehi, imaš poln kufr tega. In tako da je meni ta sistem, kjer je 5 komikov na odru, vsakega dobiš, se pravi, dobiš 5 kosov, ampak dobrih, ampak različnih tort. In se do konca ne boš naveličal. Rekel boš, ta je še vedno meni najboljša, tam je bila dobra, to je bila okej. In skratka dobiš 2 uri smeha. Ta je pa z marcipanom. Kjer ima marcipan? Tako da je to. Zdaj pač 3-krat Hala Tivoli, januarja pa turneja po Sloveniji. Turneja po Sloveniji. Kako, di mi povej, kako handlaš ti te turneje? Ker to je meni, ko sem še v kakšni predstavi ali pa nastopu, tako turneje so mene ubijali. No, zdaj turneje, pač po Sloveniji, a ne? Pa se je to turneja, veš, ti se vse moraš, vse veš. Vse moraš, ja. Ja, tudi če ena predstava te v cel proces, greš od doma, se peleš v nek kraj, pripravaš, narediš predstavo, potem pride 8 ur. 8 ur, pride domov, iti spat. Zakaj? Ker moraš ob 4 vstati. Ja.
ker imaš oddajo. Ja, 3 ure po noč spim, pa čez dan še 2 ujamem. Tako da 5 sestavim. A mi lahko na mail pošlješ tvoj jedilnik? Kaj ti ješ? 5 jajc vsako jutro za zajtrk. Isti zajtrk že zadnje 2 leta. 5 jajc? 5 jajc, to je to. Mešane jajca. Mešane jajca. To je vsako jutro eno niso. Ne razmišljam, nočem razmišljati. 5 jajc, 5 umešanih jajc, to je zajtrk. Ja, se zraven, ne vem, avokado, pa ne vem. Jaz si predstavljam, da ne moreš kar brezskrbno, bi rekel, iti čez dan, ko imaš to turnejo in oddajo. Kako, kaj? Takrat ne moreš junkie jesti, ne moreš paziti, kaj piješ. Ne, pa tudi ne moreš se s komarkoli nič zmeniti. Nič ne sme te vršiti iz ritma. Ker je res predstavljamo, tako če greš gledati na eventi, vsak dan po 2. Tako da, točno, tukaj spim, tukaj jem, tukaj sem že v avtu, tukaj nastopam, tukaj spim, in je to to. Zdaj, če en pokliče vmes, moraš iti, ne vem, tja pa tja, ne morem iti. Zakaj? Ker če danes podarjem dan, sem si podaril naslednje 3. Ne, jaz moram iti spat, ker zdaj spim. Čestitke za to, no. Ne, pa se je fajn, da ti uspe, ker to je. Pa se je fajn, to traja 4 mesece, se pa 8 mesecev pa predstav ni. Omejeno število je predstav. Ni tako, da delamo eno predstavo 3 leta, pa imaš, ne vem, 300 ponovitev, pa ne, mi jih naredimo tam nekje okrog 100, nastopamo te 4 mesece, če si zamudil, je pač ne boš mogel več videti, no. Dobra metoda, se bolj prodatko, ne? Vse je razprodan. Po mojem noben ne bo rekel, bomo šli drugič, ko bo. Ne, zdaj je, ja. Ali zdaj, ali pa ne. Ali pa nikoli, ja. Čestitke tudi za dobrodelne maratone, ki jih delate. To je, mislim, a je to number 1 dobrodelna zadeva v Sloveniji? To ne vem, je pa number 1 zadeva na Radio 1. No. To pa ja. Kaj je za pričakovati letos? Ja, kar lahko rečem letos je to, da imamo največji, najdaljši koncert oziroma dogajanje na Kongresnem trgu. Ker vedno je bilo tako, vedno je bilo tako. Tako je bilo, ne, ti delaš ta dobrodelni maraton 28 ur in potem ljudem je to všeč. In zdaj oni bi prišli nekam nekaj gledati. Ne? Ja. Ampak kaj ne vam pa damo za gledati? Pač studio za gledati, kar je dosti dolg čas. Vse fajn je to akvarij, sam. Ja, po enem cajtu. Po enem cajtu pač ribe plavajo in pač greš, ne, malo je dolg čas. Tako tudi mi, ne, smo v enem akvariju, ampak ljudje pridejo pogledati, ampak smo vedno bili tako, nekaj moramo dati. Tako da neko dogajanje na Kongresnem trgu, letos 18. zvečer, ob 6:30 začnemo s koncertom, line-up je zelo dolg. In tukaj jim damo nekaj nazaj, se pravi, vedno se izbere 10-12 tisoč ljudi, pride brezplačno in mi smo pa veseli, če en SMS pomagam, 5 je to. 1-9 in je narejen. Zneski so ogromni. Zneski so zdaj zadnja leta, vsaka akcija in Deželak junak, oziroma Dežela junakov, pa 28-urni maraton, čez 1 milijon vedno. Neverjetno. A veš, jaz to, a veš, kaj rečem, Slovenija, svetovni prvak v dobrodelnosti, resno mislim, ker imamo, a veš, ko te akcije primerjaš z nekimi akcijami, ki jih delajo Avstrijci, pa jih delajo tudi, ne vem, Angleži, BBC, ki jih dela, imamo mi zelo podobne cifre, s tem, da imajo oni kupno moč veliko večjo. Je primerljivo, ne? Ja. Kako se pa na to pripraviš? Na to vztrajnostno izkušnjo? Se ne. Isto? Se ne moreš se, ne gre, 100 gostov. 100 gostov, 28, a veš, jaz sem zdaj te prišel, jaz vidim, da si ti pripravljen in da si zelo dobro pripravljen in v to pripravo si vložil nekaj časa. Kolikor si ga vložil, nekaj si ga. In zdaj imaš 100 gostov v eni oddaji. Ni šans, da se pripraviš. Ne moreš se pripraviti. In tukaj daš, v bistvu, moje izhodišče je bilo vse, koliko nič nočem vedeti, sploh nočem vedeti, kdo pride. In jaz res ne vem, kdo pride, jaz ne vem, kdo so gostje. Jaz ne vem, kako bomo to začeli. Pač mi vsi damo svojo energijo, svoj karakter v to oddajo in ko nek gost stopi skozi vrata, se pač ukvarjamo z njim. Ja. In to je to. In ura je 5 zjutraj in čakamo, da pač mine teh 28 ur. To je vse. Jaz se spomnim, bil sem gost pri tebi na tem maratonu že kar nekaj let nazaj in sem bil relativno pozno, se pravi, si bil ti tam že kar nekaj časa in si bil, toliko bi rekel, toliko v tem švungu, toliko deloven, da ko sem jaz prišel, sem bil, ne vem, pred menoj je bil en, pa za menoj tako en in sva se pogovarjala tam in sem te videl, kako si v tej maniji dela in sem si mislil,
če ti zdaj veš, kdo sem jaz, Vem. sem si mislil. On je pa zdaj na avtopilotu, ki smo. Sem na avtopilotu, ampak veš kako gledam na to, se pravi, ti si prišel s svojo najboljšo energijo. Ja. Ti si prišel tja, ti imaš samo to. Ne? Ti si prišel tja, ti si prišel z gosta in noč se ne, 3, 4, 5 minut. Ne. To je to. Ja. In ti boš dal svojo najboljšo energijo meni. Ja. Prav, jaz ti jo moram dati nazaj. In tako čist vsakmu gostu se nekako potrudim dati res tudi nazaj. Ne glede na to, zdaj a si 10. gost ali si pa 97. Probaš. Nisem te zastonj napovedal, da si legenda. Kaj bi zdaj se tle Zgovarjaš, zgovarjal? da so oba stara. Ne, Veš, kako je to, kad mi rečeš legenda. sva mladostnika. Zdaj te pa še zadnje vprašanje vprašal, ker nas preganjajo oglasi. Dobro. Ker smo na televiziji. To ni YouTube, poudarjam, tudi če gledate to na YouTubu. To gre v etre, starodavne antene. Zanima me, kaj lahko Denis Avdić naredi v svojem življenju. Prej si rekel, se lahko delam kaj drugega, a rabim to, se vstajati, tako naprej in tako dalje. Zdaj si sam predstavljam jaz, večje dvorane, več prodanih kart. Ne bi tega Zato delal. me pa zanima. Ne bi tega delal. Zdaj letos so recimo 3 hale Tivoli, kar pomeni 13.500 ljudi. Okay. Kar je več kot so ene stožice, recimo. Ne? Ja. Ampak in potem dobim te komentarje. Zakaj pa ti ne bi šel v stožice? Saj ti bi lahko, veš? Ti Ja, to to so pa ljudje. lahko pravijo, ne, prijatelji in ljudje okrog tebe. Ti to lahko. Pa jaz tako, jaz sem ni fair do ljudi. Ni fair do ljudi zakaj? Ni fair do nekoga, da da za karto, ne vem, 40 evrov Ja. in pa gre sedeti gor, v bistvu je v dvorani, ampak gleda pa televizijo, Ja. ker me ne vidi, ker si premajhen. In je to brez veze. Prej, jaz sem se tudi sam poigraval s to idejo, pa sem šel pa Kevina Harta pogledati v Amsterdam. Ja, in sem kupil karte tam gor, da vidim, kakšna je to izkušnja. Ne? In sem jaz tudi v televizijo gledal cel cajt. In sem rekel, jaz to ne morem, jaz to ne bi naredil. Ne bi naredil ljudem, ki imaš občutek tako. To je malo kad ne bi malo natek. Ja. Sej ko ne. Tivoli se mi zdi, da je maksimum velikost dvorane, kjer dobimo vsi to neko izkušnjo stand-upa, komedije, bližine in prave vrste ozvočenja. Veš, vse smo bili vsi v Stožicah na kakšnem koncertu. Ja. Pa ko je poje nekaj povedal, ne vem, kaj je točno povedal. Veš, res mora biti vse klapa, to zvočenje in mi Stožice za to vrsto, jaz ne verjamem v to in ne bi jih nikoli delal. Kaj lahko jaz še naredim? Ja, Ne vem, se pač rad smejem. okay. In to je to. Film. Ne bi. Ne bi. Ne, ful ne. Viš, da smo v A Hollywoodu. ti rad snemaš skeče? Ali pa neke scene? Rad snemam, samo da ne gre za veliko produkcijo, ker tam se ogromno časa čaka. To je to, lih to sem ti hodil. Ne maram čakati, ne maram, tam sediš, to je to. Pa, jaz nisem vedel, ker sem prvi začel na televiziji delati, jaz nisem vedel, da ti 1 uro snemaš odpiranje vrat pa vhod Ja. v en prostor. Ja. Ker najprej te posnamejo, kako prihajaš vratom, potem te posnamejo od zadaj, potem te posnamejo strani, potem te posnamejo sam roko, kako gre kluka, pa tako naprej. Seko, to 1 uro sam, da jaz odprem vrata pa stopam noter. Ja, to moramo mi vse pokazati. Ne? In meni je to taka muka in ne maram igranja. No. Ne bi igral v filmu, ne bi igral v seriji, ne bi snemal skečov. Jaz imam ful rad stvari v živo in mi je to super. To tudi najbolj počneš. Ja. Želim ti, da se ne več nikoli zgodil, da bi naslednje leto pa ne bi bilo ljudi tako, kot tam, ki več niso hoteli priti. Ker nas je preveč zabavil, zdaj pa ne gremo več. Denis, najlepša hvala, zelo, zelo, zelo cenim, da si bil naš gost. Hvala za pomoč. Srečno z Janezi naslednje leto, srečno z maratonom, pa zdaj pa greva lahko na Pirse, če še ni zaprt. Pomagam 5, pomagam 10 na 1919. To pa. Hej, preden greš, klikni tukaj in se naroči na naš YouTube kanal, imamo pa tudi TikTok, Instagram in Facebook, tako da le urno.